Največji problem bega možganov je, da mi študentov ne spremljamo. Ne spremljamo, kaj Kočevje potrebuje in ne spremljamo naš potencial, ki se izobražuje v Ljubljani. Ukolikor bi ta potencial, ki študira v Ljubljani, ustrezno nagradili skozi kadrovske štipendije, pa tudi kasneje skozi kadrovska stanovanja, bi lahko večji del modrih ljudi, inovativnih ljudi, podjetnih ljudi ostalo v Kočevju. Tako pa nagradimo z slavnostnim fotografiranjem le še zlate maturante ali pa odličnjake iz osnovne šole. Potem se pa za temi ljudmi v Kočevju ali pa v občini Kočevje izgubi sled. Za mlade družine je pa potrebno pripraviti več stanovanjske objekte. Ni nujno, da so to v mestu, lahko so tudi po vaseh. In so lahko, bom rekel, razseljeni, recimo na Gorenju, Stari cerkvi, Slovenski vasi. In jim na ta način omogočimo, da formirajo svoje družinsko življenje na podeželju. Na podeželju, ki omogoča kar nekaj lepega življenja, ne? Ni pa ravno tako lagodno, kot je to mestno življenje, ki omogoča pa bistveno več, recimo razvoju otroka, nižje stroške obiskovanja glasbene šole, dejavnosti v prostem času, kot so recimo, ne vem, športi in tako dalje.